Na Studencih vam ekskluzivno predstavljam fantastično dvosobno stanovanje, ki vas bo navdušilo s svojim prenovljenim videzom. Ko stopite v stanovanje, boste takoj opazili novo moderno kuhinjo, ki ima vse pripomočke za pripravo okusnih jedi za vaše ljubljene. Stanovanje je doživelo celovito prenovo. PVC okna s strojnim tesnenjem so odlična izbira, ki prinaša številne koristi. Ogrevanje v zimskih mesecih je urejeno z IR paneli, ki poskrbijo za prijetno, varčno in ugodno ogrevanje. To čudovito stanovanje je idealno za tiste, ki si želite udobnega življenjskega prostora. Vaš avtomobil lahko parkirate ob objektu. Ne zamudite te priložnosti in si zagotovite vaš novi dom še danes.